Pozdravljeni še z moje strani. Vse, kar sem danes slišala, me je fasciniralo. Z vsem se povsem strinjam. Zaradi pomanjkanja časa se ne bom navezvala na posameznike in posameznice, ki ste danes govorili. Razumite pa moje predavanje tudi v luči tega, da je samo nadaljevanje vsega tistega, kar ste danes že povedali. Torej, potem, ko so ljudje z ovirami v zadnjih desetletjih po različnih delih sveta že dobili tako imenovane formalne človekove pravice, še vseeno po večini nimajo tako imenovanih dejanskih človekovih pravic. Zato, ker so bili preveč predolgo in še danes v očeh drugih videni kot bitja, ki so manj pomembna kot neovirani ljudje, in hkrati, ker so bili po večini videti kot osebe, ki potrebujejo skrb in nego. Nega in skrb pa vemo, da so prav zaradi tej take meje med skrbjo in nasiljem, se skrb pogosto spreminja v nasilna dejanja. Recimo, zapiranje ljudi z ovirami doma ali pa v institucijah, ali pa medicinski poskusi na handikapiranih, pomanjkanje zdravstvene oskrbe ali pa slaba zdravstvena oskrba in zobozdravstvena oskrba, izpostavljenost ljudi nizkim pričakovanjem, nerazumevanje jezika ovire, predsodki nepreverjena stališča z različnimi ovirami in tako naprej. Lahko rečemo, da je šele Konvencija Združenih narodov o pravicah ljudi z ovirami, žal se je v Sloveniji narobe prevedli kot Konvencijo o pravicah invalidov, globalno ubesedila nekatere napač dejanske neenakosti in kršitve človekovih pravic, med drugim tudi samoumevne predstave, da je izolirane najboljše, da bivajo v velikih zavodih, kjer je veliko ljudi, ki so si med sabo podobni, zato ker so izolirani. 19. člen, ki pravi živeti neodvisno in biti vključen v skupnost, tudi tega sem drugače prevedla, kot je prevzem, Living independently and being included in the community, govori o deinstitucionalizaciji. Torej, v bistvu poudarja, da imajo ljudje z ovirami enako kot drugi možnost izbirati svoje prebivališče in se odločiti, kje in s kom bodo živeli, in da jih ni treba bivati v posebnem okolju. Govori tudi o tem, da imajo ljudje pravico do dostopa do različnih storitev na domu, do različnih servisov, v skupnosti, prav tako kot vsi drugi prebivalci. Zapis tega člena lahko razumemo kot vse splošno priznanje, da so velike in majhne inštitucije slaba in presežena praksa, če hočemo, da človekove pravice ljudi z ovirami zares postanejo resničnost. Lahko ga beremo tudi, da sta nevključenost v običajno življenje in odnosna razmerja, ki jih poraja struktura zapiranja, v resnici kršenje človekovih pravic. In seveda argumente za to najdemo danes v številni strokovni literaturi, katere zaključki so v kratkem naslednji. Zavodske namestitve ljudi z ovirami sortirajo po kategorijah in ljudem po načelu medicinskega modela docela strukturirajo življenje, glede na oviro in jim onemogočajo, da bi vstopali v osebne, socialne in pogodbene odnose, ali pa da bi za takšne odnose sploh pridobili primerne spretnosti. Zgodovina zavodskih namestitev dokazuje, da je skrb za ljudi prepletena z nasiljem. Življenje po institucionalnem urniku, brez zasebnosti, brez samoodločbe, brez smiselnih izbir, izzivov, osebnega, kariernega, intelektualnega in drugega razvoja, in da gre za prostore, kjer se morebitno nasilje dogaja brez prič. Pred sprejetjem konvencije smo imeli takšne zavode. Deprivacija zasebnosti. Soba za izolacijo v tretjem nadstropju, to je modra soba. Tukaj vidite skaj, v katerega so oblečene stene, celo okno in vrata.
V vratih je majhno okence, skozi katerega lahko vidite od zunaj, kaj se dogaja. Človek, ki je notri zaprt, je popolnoma senzorno depriviran. Na tem otroškem vozičku je verjetno sedel otrok, ki je bil tudi privezan. Zavodske namestitve uvirajo, da bi se razvili ljudem prijazni servisi in se v njih prakticirale sodobne metode dela na področju ljudi z ovirami, kot na primer podpora staršem, da sprejmejo izkušnjo ovire otroka in z njo dobro živijo, delo s skupnostjo za krepitev socialnega vključevanja, izobraževanje, usposabljanje in zaposlovanje, ki je vključujoče in prilagojeno ljudem s specifičnimi ovirami. Spodbujanje samoodločbe, krepitev avtonomije posameznika s pravico do osebne asistence, ki je utemeljena na dostojanstvu osebe. Spodbujanje zagovorništva in samozagovorništva. Dejstvo je, da je pri nas v zadnjih 20 letih prišlo do nekaterih pozitivnih sprememb, ki pa jih ne smemo enačiti z deinstitucionalizacijo. Naprimer, ljudje so bili iz gradov preseljeni v primernejše, modernejše inštitucije, po večini streljaj stran od zavodov, ki so jih odprli v 40. ali 50. letih 20. stoletja. Tu je primer Dornave, takšen je primer Dornave, takšen je primer Dobrne. In še vedno v zelenem okolju brez potrebne socialne infrastrukture. Ljudje so se iz velikih kompleksov preselili v manjše enote, bivalne enote, stanovanjske skupine, stanovanjske skupnosti, v katerih najpogosteje biva od 10 do 12 oseb. Več ljudi hodijo v običajno šolo v domačem okolju, a število otrok v šolah s prilagojenim programom se ni zmanjšalo. Več ljudi z ovirami dokonča osnovnošolsko, srednješolsko in visokošolsko izobrazbo, kar pa ne pomeni, da imajo zaposlitev. Višja, ko je dosežena izobrazba, manjša je verjetnost, da bo oseba z ovirami dobila delovno mesto primerno njeni oziroma njegovi izobrazbi. Več ljudi dela v VDC-ji, ki so edina oblika dnevnega varstva za ljudi z ovirami, več kot 3000. Več prostorov kot nekaj je vsaj delno dostopnih ljudem z ovirami. Kakšna je razlika med temi pozitivnimi spremembami in deinstitucionalizacijo? Deinstitucionalizacija je filozofija, je koncept, je proces in metoda dela. Kot filozofija je utemeljena na ideji človekovih pravic. Kot koncept je utemeljen na socialnem vključevanju in spoštovanju družbene raznoličnosti. Kot proces pomeni zagotovitev mreže služb v skupnosti, ki bo zagotovila, da bodo posamezniki in posameznice bodi si živeli od primerni podpori ali pa imeli zagotovljene različne servise. Kot metoda dela je učenje spretnosti za samostojno življenje, je okrevanje in spodbujanje človekovih spretnosti v smiselnih socialnih interakcijah in v oblikah dela. Torej, na kratko je deinstitucionalizacija zavestna politična odločitev, ki ima za posledico spremenjeno mrežo socialno-varstvenih servisov in predvsem novo izobraževanje osebja, ki dela z ljudmi z ovirami. Potemtakem, ker je to tako kompleksno vprašanje, ni čudno, da je danes v Sloveniji, kljub temu, da smo že leta 2008 podpisali konvencijo o pravicah ljudi z ovirami, deinstitucionalizacija zares vroča tema. Skoraj tako kot privatizacija Telekoma v gospodarstvu. Tako kot na področju privatizacije Telekomov, se tudi na področju deinstitucionalizacije v socialnem varstvu mešajo različni koncepti, različni finančni izračuni, morala, osebno prepričanja in politični ter strokovni dialog. A
demokracija vseeno postaja realnost. Nacionalni reformni program od leta 2014-2015 Vlade Republike Slovenije je za ključne naloge za obdobje 2014-2015 napisala, torej, zakon o dolgotrajni oskrbi, pripravo za uvedbo novega sistema dolgotrajne oskrbe in osebne asistence, pripravo za pogojev za začetek deinstitucionalizacije oziroma prehoda za institucionalnih na skupnostne oblike podpore in vzpostavitev infrastrukture za izvajanje podpore in pomoči osebam, ki potrebujejo dolgotrajno oskrbo in asistenco. Torej, to je pripisano iz tega dokumenta. Ta dokument pa zanimivo poroča tudi o tem, da se izdatki za dolgotrajno oskrbo povečujejo, ampak ne na račun ne toliko na račun države, kot na račun posameznikov. Torej, od leta 2005 ljudje, preprosto rečeno v Sloveniji, vsako leto več denarja iz svojega žepa namenjajo za tako imenovano, tisto, čemer pač pravimo ali pravijo nacionalni reformni program, dolgotrajna oskrba. Obenem pa so izdatki države manjši, kot je povprečje v državah OECD. Navkljub ciljem in smernicam se lahko deinstitucionalizacija, ukolikor ne bo utemeljena na filozofiji človekovih pravic, izvede prav tako nezadovoljivo in celo zlorabljajoče, kot je dosedanji sistem. Kaj so pasti deinstitucionalizacije? En je finančni vidik. Naprimer, nacionalni reformni program 2014-2015 pove, citiram, da zaradi celovite obravnave problematike staranja prebivalstva je vlada septembra 2013 sprejela izhodišča za zakon, ki ureja dolgotrajno oskrbo, osebno asistenco in zavarovanje za dolgotrajno oskrbo in tako naprej. V teh dokumentih, pa ne samo v tem, je jasno izražen interes po omejevanju stroškov na tem področju, za katere se pričakuje, da bodo zaradi staranja prebivalstva rasli. Torej, to je gotovo ena past. Druga past je iskanje niš za gradnjo novih inštitucij. V nacionalnih dokumentih in poročilih, ki jih strokovni, torej, ki jih ministrstva pošiljajo Evropski uniji, je več govora o dolgotrajni oskrbi kot o deinstitucionalizaciji. Včasih je seveda vprašanje, torej, deinstitucionalizacija je v resnici prva faza nečesa, čemer bi bilo potem potrebno reči dolgotrajna oskrba. Še vedno se gradijo zavodi, ali pa je velika želja po tem, da bi se gradili novi zavodi. Naprimer, predlog graditve doma na Debelem rtiču za hendikepirane v obalno-kraški regiji, ali pa gradnja domov za stare. Recimo, med letom 2007 in 2014 so podatki vladne službe za razvoj in kohezijsko evropsko politiko so pokazali, da je recimo samo dom starejših občanov v Loški Potok dobil 1 milijon evrov iz Evropskega sklada za regionalni razvoj, dom starejših občanov Slovenska Bistrica pa kar 4 milijone evrov. Potem so ovire na področju nefleksibilne zakonodaje, zakon o družbenem varstvu se še ni spremenil in niso se uvedle druge fleksibilne dopolnitve rigidne zakonodaje na področju šolanja in zaposlovanja. Naslednja past je pomankljiva mreža servisov in njihova slaba kvaliteta. Predpostavljam, da šele ko bo prišlo do deinstitucionalizacije, se bo v Sloveniji zares pokazala, se bodo pokazale sistemske omejitve, o katerih govorijo uporabniki danes, ki so v skupnosti. Kajti uporabniki imajo izkušnjo z odsotnostjo socialnih servisov in slabim delom osebe. Primer nova raziskava Tine Žnidaršič na vzorcu 184 staršev, ki imajo v družini osebo z intelektualnimi ovirami, predvsem otroke,
je pokazala, kako so starši izjemno, kako malo informacij in servisov dobijo recimo strani socialnih delov. Ne samo na CSD-ju, tudi v zavodih. Ekonomski darvinizem je naslednja faz. Nekateri se upravičeno bojijo, da bo prišlo do tega, da bodo priživeli samo ekonomsko najmočnejši in da bodo nekateri ljudje izgubili tisto, čimer pravi institucionalno varnost. Dolgotrajna skrb se lahko prenese na pleča žensk, tudi nekaterih moških, ampak predvsem žensk. Lahko se zgodi, da bodo ženske spet prisiljene skrbeti za ovirane ljudi. Lahko se zgodi, da bo človek izpostavljen slabem, obdružujočem ali celo zlorabljajočem domačem okolju. In lahko se zgodi, da zaradi minimalnih plač, ki jih dobijo tako imenovani varuhi, osebje, ki ga želijo zadobiti v slovenskih zavodih, ki že prihajajo iz Srbije, Bulgarije in tako naprej, da bo zaradi slabe izobrazbe osebja z minimalno plačo tudi v skupnostnih službah bodo servisi slabi. Vse to so realne skrbi. To pomeni, da deinstitucionalizacija ni institucije niti enostavna. V resnici je najenostavnejši takšen model, kot ga imamo sedaj. Torej, institucionalni. Ampak, ker so spoznanja o človekovih potrebah šla naprej, je ta model preživet. Deinstitucionalizacija je vedno tudi kulturno specifična, vedno je kontekstualna, odvisna je od kulture, politike in namenjenih finančnih sredstev. Samo še zadnji stavek. Da bi se izognili slabim izidom deinstitucionalizacije, meni, da je v prvi fazi potrebno začeti sistematično zbiranje in poslušanje pričevanj ljudi, ki so že kot mladi bivali v inštitucijah in ki so danes odrasli. Recimo mesto Dunaj ima trenutno v njem poteka ogromen raziskovalni projekt, kjer iščejo ljudi, ki so danes odrasli in so lahko živeli v 60-ih in 70-ih letih 20. stoletja, živeli v dveh velikih zavodih na Dunaju in zbirajo se njihova pričevanja. Podoben projekt je recimo tudi na Finskem. Pričevanja ljudi, ki so preživeli inštitucije, morajo biti poslušana in slišana kot zgodbe prič. Pričevanje zahteva izraze obžalovanja, ki ga morata izreči politika in stroka, ki sta bili odgovorni za izgubljena življenja ljudi v preteklosti. Pričevanjem sledi pomiritu. To je trdna obljuba in načrt, da bosta politika in stroka gradili, razvijali in krepili takšne službe, kjer se bo v največji meri spoštovalo dostojanstvo vsakega človeka, ne glede na njegovo diagnozo ali potrebo. Hvala lepa.